Dobro, se, jaz tudi seksam, pa so še devica. Tukaj bi mogel priti naš džingl, samo ga še nimamo. Ola, ola, kje ste člani, danes našemljeni? Halloween. Bravo, Jure. Zelo lep intro. V glavnem, danes smo imeno ful. Jako, hudo, zanimivo. Zabavno, ekstra. Okay. Gostjo. Ide. In to je? Bam, jaz sem Anja Šernek in sem tiktokerka in sem na ljubezen po domače. Nič, lej, gremo kar tako, ja. Če ti je cool, odkje ljubezen po domače, kje si to našla? Ko si prišla not? Zakaj si prišla not? To je ful zanimiva zgodba. Jaz nisem hotla iti na ljubezen po domače. Tako nekje junija lani 2020 sem se napila na Dolenjskem. In so mi rekli, ti bi bila prava za enega kmeta. In sem smišljala, ok, ne vem, če je kompliment, ne vem, če je dis, ampak ok, recimo, kmeti so nice, gremo si najdeti kmeta, ne. In pa so mi rekli, za ljubezen po domače, lahko bi se prijavila tam, ampak nisem bila za to. Pol, fast forward, ne vem, do julija, moja mama gleda te kandidate po televiziji in samo enkrat pride do mene in mi reče, oh, jaz sem izdala prijavnico, pač dala sem prijavnico za Milana. Jaz tako, kakšnega Milana, kdo je Milan? Ona tako, grem na ljubezen po domače, jaz tako, wow, why, zakaj, zakaj? In ona je bila tako, da gre probat, kaj, mogoče najde tipa, ne, ona je samska že 20 let. Tako da bi bilo čas, bi bil ja, čas. Po 20-ih ja, je že tako, ne? Ja, in je bil casting, njo kličejo, no, na meni, dej, pejdi z mano, veš, mene je strah, jaz ne morem, sem lahko, kaj grem z njo. Pridem tja in moram priznati, da so kar tako znajo te nahajpat, veš, tam tisti okay. ljudje. In oni meni, da bi lahko tudi jaz bila not, da bi bila mama in hči, ker to se še ni zgodilo. Gremo, gremo, jaz tako, ok, ajde, sem bila za foro, so me prepričali, me je mama prepričala in samo naenkrat smo bili na avtobusu, na katerega smo zamudili 17 minut. Na Štajersko. In smo prišli v nek hotel, ki je bil totalno jugoslovanski, res, tako pobruhala so se 80-ta čez njega in tam smo pol živeli 3 dni vsi skupaj in to je bilo ludilo, ludilo. Tam sem spoznala vse te najbolj crazy loko ljudi, ki so z nami to. Fuck. Evo, tako smo prišli do tja. Čaki, in kateremu si ti prijavila? Komu si prijavila? Jaz sem se prijavila k našemu tukaj članu v Strunjan. Čaki, mama Homes ali... Kaj? Je CHLAN ali je samo član? Pač je član. Je član, pravzaprav, pravi član. Pač član je, kar član. Ta bila slaba. Ta bila slaba. Mamo gum za slabe fore. Kje ima kmetija, če je Strunjana? E, to je meni, pa pač veš kaj, manifestacije, stari, to so ti manifestacije. Šla sem na ljubezen po domače, se boriti za kmeta, dobila sem pridelovalca olk, fancy, šmensi, nosi firmato, sve kako treba in še šli smo v vilo z bazenom, stari, sauna, vse, sem bila samo tako ljubezen po domače, mislim bolj uno, ne vem, stari, prav nice. Nice. Pač, jaz bi prijavil tebe tu ima te iz tene stane leta. Pač, ono, samo, ja, zakaj pa ne, ono, kaj, greš malo v džiro, dobiš ti ti malo prepoznavnosti in stari, tako. Stari, sorry, ne, ampak jaz sem vedno rekel, en sugar mommy ne bi bil slab. Povej, ko je bilo s tem članom, ko ste ga hengali tam? Cool tip, ne cool tip, bilo vredno za bazen. A ja, ne smeš spojlat? Zdaj, ne bom preveč spojlala. Okej, dobro, dobro. Lahko pa povem, da bo v prihodnosti prišlo do enega šoka. In jaz nisem kriva za ta šok, ampak mogoče bojo ljudje mislili, da sem. Kakorkoli se mi je malo spremenilo pol mnenje o njemu, ja, tako da je postal bolj nečlan. Okej, člani ekskluziv, člani ekskluziv. Okej. Te že kdo iz, prepoznal iz tega, ljubezen po domače na ulici za eno slikico, okej? Okay? Prepoznal me je varnostnik v Merkurju v Celju. Nisi ravno pokazati PTC, ja? Sem.
Ampak prvo je bil fangirl moment in pol PCT, sem bila tako, se imam PCT, logično, da ga imam. Kar fajn gospodič je bil, ja. To pa je to, drugač pa ljudje, ko me vidijo na cesti, me samo gledajo, kot da sem naravni spomenik, samo... Kaj se slikajo zraven, ali tako sprti? Z mano se dobesedno noben še ni... Ne, bila sem enkrat pijana v koku, to tam slikali z mano. Ampak... Vedno se slikajo z mano takrat, ko jaz nisem veš v tem stanju normalnemu, treznemu, whatever. Ne, vedno sobota zvečer ob 2 zjutraj, ko sem jo že na poti domov, no preveč vsega, gremo domov, folk, oj, ti si ta TikToker, ti si z ljubezem po domače. Pač ja, drugače. Torej, lahko je bilo ful več, samo ne veš. Ja, ne vem, sem pa ful folka zalotila, da me je nadaleč snemal. In to so, ful so inovativni. To so zelo inovativni ljudje. Kaj veš, kao kliče, ono, halo. Ja. To je dobro, to je dobro. Ampak je... Ja. Mama, ja, ja, grem domov, ja, ja. In najbolj mu bo fani, ko bo pol pogledal posnetek, bo mene videl cel sajt, ki ga gledam v kameru. Vidim te, veš. Čakaj, lahko sem jaz nekaj bojem iz kokota, ne? Glavne smo šest in imate enkrat v koko, ne? Ja. Tako, no, čakaj, ne. Malo za kontekst. Koliko oni, ki ne veste, en klub na Ubali u Porto Rožu, tako oplažili ih za kontekst. Ajde, kva, za reference. Ok, v glavnem, gremo jaz in Mateju koko. Ona, jaz imam nek Hennessy v auto in tako, jaz malo pijem in to. In Matej tako je bil malo bolj konzervativen, dajmo reč, ne? Gremo v kokota in tako, veš, ono, mislim, ono, tip član, kao, veš, ono, neki famous, ono, TikToker, ono, bla, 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 ne, ono, režiser, ne, ono. In kdo se slika z njim? Tipi. Štekaš, ono, tip, ono, neki tipi, ono, kje si član, ono, beno, ono, vse cure, ono... Pa so bile cure in tipi, ampak na koncu, ono, čekal si se štev, je bilo več tipov. Na koncu štekaš cure se... Pač dobro, ne, pač dobro, sej to je ten njegov vibe, ki ga vdaja, ne, sej, ni, ni to. Sorry. Fuck off, Jure. Ni. Zdaj, odkar sem na televiziji, jaz nočem več ven. Jaz ne grem iz parcele skoraj nikoli. Je pa problem, ker živim zraven hotela. In hotel ima balkone, ne. Kje živiš? Točno, približno. Zdaj, približno. Katerega hotela. Blizu katerega hotela. Ja, ne morem ti povedati, če ti povem zraven. Ja. V glavnem članka iz Obale. Center, Porto Roža, ona. Ja, kar fajn, lokacija je top. Ma nimam razgleda na morje, ker imam džunglo. Lastnica ustraja pri temu, da imamo ful rastlin, kao da mi imamo oazo. Dober kisik in to. Ja, ful dober kisik, ogromno komarjev, ogromno kobilic, ni razgleda, senca konstantno, v glavnem same slabe stvari jaz vidim v tej džungli. No. Tako res. Ampak blizu plaža. Čaki, ja. Zdaj razmišljam. Jaz sem bil včeraj lih v live klasu, sem šel v sauno. Še greš tak dam? Glak. Greš kdaj tam? Mogla bi iti v live class, mogla bi iti v sauno na ljubezen po domače, ampak je nekdo potegnul neki ven in nisem šla, ne? Potegnul neki ven? Ja, ja. Potegnul neki ven? Ja, ja. Kakšen smislu? Tistem? Kakšen smislu potegnul neki ven? V seriji je ena kandidatka dobila eno karto, zlato, s katero lahko pač v bistvu uniči zmenek nekateri osebi. In glih na voju, to si lahko pač folk tudi pogleda, je že gor glih tale mini spoilerček, no. Okay. Kdo je bil na masaži, ne? To bo zanimivo. Ne ti. Ne jaz, ne, res je, jaz ne. Zanimivo, a? Dramica na tej ljubezen po domače. Ja, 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 drama skoraj takšno, kot ima zdaj Gregor Čeglaj. Ste slišali? Jaz sem gledal uni, jaz sem gledal uni stream. Na, si videl? Sem videl, ampak meni, jaz ko sem gledal, zdaj ne bom, ne smem komentirati, ki se bom sam sebe zakopal v kakšen drag. Ja, ne, dej. Pač dej, ful dej. Sporno. Ne, pač jaz ko sem gledal, nisem niti šel za tem, da bi to lahko bilo ono, veš, ki ne... Ne vem, ono, ti pač ono se sprdajo, neki ocenjujejo, štekaš, pač ja, okej. Okay. Nisem tako razmišljal, razumeš, kot sem pol videl, ono, okej, okay, ja. Ja, pač ni ja. Bilo jih najlepše, ampak vidimo obe strani, no, če ja. Si pogledal na hitro. Mislim... Pač se ne spodobi, pač koj kurac. Ja, pač ono, da kar ocenjuješ neke ženske, pač ono, ni jih najbolj cool, ne, ampak ono... Nisem pa štekal takega konteksta zadaj, kot se ga zdaj prikazuje, da je to pač ono body shaming ali kakorkoli. Veš kaj je, ki on je, cel njegov imidž sem jaz razumel in kar je on, ta sanski moški, dobro do žensk, vse to in zdaj tle neki jih pljuva, kakšne so. Moje je bilo to, spod, ne vem, to sem jaz štekal. Ne vem, če je pljuval, ampak je nekaj, je mislim, pač ocenjeval, zdaj...
Dobro, lahko rečeš, ta je 3 od 10 in greš naprej, ne rečeš, ta je 3 od 10, pizda leko je debela, pizda lekašna ma bastari. Pač v takem smislu je on to ocenjeval, tako da tle je bilo pol malo člam počasi. A on je šmeker, kaj bolj njega. Ja, ampak res, mislim, pač za me je ful bedak. Moja mama je zdaj dela na Brniku in ima zgodbo v Gregoriče glavu. smeš deliti? Smem deliti, mislim, pač ni nič takega, v glavnem, on je šel v Dubaj in je rekla, samo pač tako je kot observacijsko povedala, da je bil ena izmed redkih oseb, če ne edina na Brniku, ki je sunčal zube, to pomeni, ni imel maske. To je bila dobra, Jure, nauči se gumbo. Kaj še tako hodil? Ja. Je rekla moja mama, da je izgledal, kot da je prišel s Turčije, glih iz Beljenja, ona ide. Ok, Gregor, če gleda naslednje podcast o defense. Noste maske, če so nujne, jebi ga, treba. Ok. V glavnem, ne, čaki, že če smo šli skozi ljubezen po domače, ne, eden velik del tega, kot ste ti rekli, ki te prepoznajo, je TikTok. Ko si na TikTok prišla. Lako samo eno vprašanje še prej. Koliko si dobila Izvoli. Followerjev in novih obožavalcev ali pa sledilcev itak. Ne? Ampak se ti je povečala ful ta prepoznavnost? Ko, v tem smislu, kot followerjev. Ja, jaz imam nov Instagram profil, ker so mi prejšnjega shekal, ko jih jebe v Shekali? Res? Ja, shekal so mi cel telefon. Kako so ti shekali? To se zdaj na policiji ugotavlja. Z višjo policijo dejansko sodelujem. Oh. Ja, pač bodite previdni na internetu, definitivno. Ja, zdaj imam nov Instagram profil in dobila sem zdaj, 3000 sledilcov. Mislim, se ga lahko šaltim. Ja, ma si odprla kakšen mail tak čuden, ali kaj? Ne. V bistvu, po moje, koliko je policija do zdaj ugotavljala, se gre zaradi ljubosumja ene določene ženske, ki še njeno identiteto ugotavljajo, ker ima false identiteto. Pač ženska je nek psihopat slovenski in ja, je kar nevarna punca, je tako kar čudna. In te je shekala profil legit? In kaj, plačali komu na black market ali kaj? To še kar se ugotavlja. 6 mesecev je imela policija moj telefon. Jaz ga še nisem šla zaiskati, so ga pregledali, moram iti še tja. Tako da zdaj v naslednjemu tednu bom še to zrihtala. Ja, Intense. Tako da sem dobila drugače prepoznavnost na Instagramu, 3000 cca sledilcev, nekje 500 na epizodo, ampak niti mi ni... 500 na epizodo? Ja, to je statistika, veš kao? Vajam, dobim tako 500 sledilcev, 500 na epizodo. Ja, ma ni malo, ne? Imaš zaklenjen profil? Ne. Zakleni ga, boš dobila še več? Ne. Ne bom ga zaklenila, ker pač moj Instagram jaz uporabljam bolj kot marketing tool in za sodelovanje s podjetji bolj kot pa to, da imam zdaj neko full bazo sledilcev, pa ne vem, kaj z njo delati. Full folka ima full sledilcev, nimajo blage, fucking veze, kaj delajo, res. Ima 22,000 res sledilcev in pol objavilo slike svoje mačke in nič iz Dora, tega. Kaj, kaj imaš proti mačkama? Ojoj, ne me tega spraševati. Kaj toliko imaš proti mačka? Ja, moja mama ima 2 mačke. Very cute. Extremely cute, please. Jaz sem imela enkrat sugar daddy, ja, leta nazaj in sem si našparala ful denarja od njega in sem si šla tudi po ene čevlje, ki sem jih komi dobila, škornje. Ok, vem, kaj se je zgodilo. 320 evrov, res škornje in point je bil, ker so bili usnjeni, niso, veš, so me žuli in sem sesala v njih, prala posodo v njih, res, da sem izhodila. Ko sem jih jaz lepo shodila, grem k moji mami na obisk, jih pustim v predsobi, idem nazaj in vidim oba čevlja. Spraskana. Imam video nekje 100%. Jaz od takrat naprej ne morem mačke. Vse so mi cute, ma ne je zraven moj stvari, ma ne je zraven meni. Zdaj imaš novo, novo kapo, ne? Sem videl krzneno. Nove rukavice. Ne, sej ne, nikoli ne bi poškodovala nobene živali. Hashtag vegetarian. Kaj, ti to di? Raz, ja, vegetarian? Ja. Okay. 8 let. Kako wow. Ja. 8 let. To je... Zaradi tipo zdravja, ali... Ne. Ne moj, živali. Moj ati je prek mu reči, jaz mali otrok iz mesta. V mestu vidiš kravico, vidiš pujska na televiziji, ali pa če te mami pelje na izlet nekam, vidiš, wow, cute. Yeah.
pridem v prekmorje, tam koljajo oni, boli jih kurac, uzmi nož kolji. In mene so peljali na koline. In takrat sem jaz bila stromatizirana. Ful, ful, ful časa. Ko res, pač nisem zmogla tega in sem nehala pač jest meso. Takrat prvo svinjino, pa postopoma še ostalo meso in potem na koncu ribe. Okay. Tudi ribe si dala ven, ja, vse ja, nisi ja. Te peskiterijani še in bolj ostanejo nekaj ja, napol. Ja, tudi obstajajo. Obstajajo tudi folk, ki je ribe, pa piščanca, pa so vegetarijanci. Bože. Sam dobro, se, jaz tudi seksam, pa sem še devica. Dobro, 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 dobro. To, Pravi, ga sem dobro. Dobro, dobro. Ne, dej, dva koraka nazaj, ne, malo povej, ko si prišla na TikTok. Jaz sem imela enega fuk frenda. Vedno sem našla za nekim stari. Ta ti je kupil vse kakšne skornje? Ne, torbico. Obem, vsaj nekaj. In okay. Moj mami, ma ba je bila ukradena. Nima več. Ta si teli šunjar, jaj, bože. Hashtag don't date jeseničane, jej. Jesenice, shout out. We hate jesenice, zadnji člogate, ja. Zdaj jesenice. Ne, jesenice in my heart, res, imam rada jesenice, ampak jeseničen in jeseničenke znajo biti zelo specifični ljudje, ampak nima veze. Jaz sem tudi specifična oseba kot jeseničenka. A dobro. Čaki, kje smo ostali pri torbici? Ja, pri torbici. Torbica, TikTok, to. Torej, ja, jaz sem na začetku TikTok uporabljala kot video editor. Ker okay. Jaz nisem si mislila, da bom objavljala to, da bo folk gledal. In sem ga naredila zato, da sem disala tega tipa. Ne? Torej, samo pač delala sem te trende, ki so bili žaljivi do moških. Jaz se nisala tega. Ja. In sem uporabljala pač te trende zato, da sem pol jih na Instagramu v bistvu dajala te videe. Ne? Kaj, ma ti je ostavni watermark pa ali? Ja. In pol pa sem enkrat za foro sem jen zdel dober. Tist smoking, fucking... neki Three Kings, whatever. In tako, it went viral. Pač na mađarskem, ne vem, do 200 jurjev je prišel gledal neki takega. Oh, damn, okay. In so bilo samo tako, well, we gonna do this from now on. I like it. I like it. In pa sem začela, sproti sem se učila, dejansko moji začetki TikToka se prav vid mene, ko sem s telefonom in nimam pojma, kaj delam. Nimam pojma. Zdaj pa sem se že malo naučila. Nice. Zdaj živem, zdaj mi gre že hitro. Prehodi nice. In to. Ok. Nice. Mi prehodu ne delamo neki dobro, ne? Mislim, sem član. Naš kontent ni za met notri prehod. Ja, ja. Imamo drugače to imeno, naš profil na TikToku od člani podcast. Člani podcast, čeknite. Čeknite. TikTok. In na YouTube tudi. Ja. Ja, to gledajo na YouTube. To gledajo na YouTube, ni nojno. Lahko poslušite na podcast, na Apple podcast, na Google podcast in na Spotify. Tle nas vse najdete. In editanje je boljše, kje? Ja, jaz editam v Premiere Pro na računalniku. Jaz delam vse tam. Ima se, može se. A ne, ne, ne. Ne, ne, ne. Tako, tako, tako. Ni ta pravi, seveda je pobran. Kod je una torbica od unega jeseničanja. Jeseničana. Slovenščina štiri. Tipa iz jesenic. Sem tudi jaz ta premier malo tako. Tako da jaz se delam računalniku. Je tam lažje, no? Vidim jaz več je o kreativno svobodo, da tam vse narediš forice, levo, desno, gor, dol. Mislim, to je zdaj bolj tako razlagamo, da pač... Če imaš cajt celoti praviti, mogoče kaj na računalniku rajši narediti. Ja, point je, da moj računalnik sem razbila. Ja, ni bilo za nalaž, je pa padel in je od tist tipkovnice ostal na ekranu v neki skupini mrtvih pikslov, ali kako mi je rekel un računalničar. Tako da zraven tega mi je še pa crknul nek hard drive, I don't know. So, yeah. Imaš še vedno številko od Sugar Daddy-ja? Ne. Bi pa zdaj bi mi pa res prav prišla. Če je kakšen sugar daddy, manja rab nov računalnik za to dodelo. Ja, nekaj ga bo res dobila, stari. Manja, malo. Prosim. Malo. Rabi.
Res, mislim. Pač lahko se tudi večkrat v cosplay oblečem, a veš? Računalnik. Računalnik. Čaj. Okej, okej. Čaki, kaj damo, jel ne? Ne vem. Gremo prej. Gremo prej. Ja, ja. V glavnem, ne? Ti praviš, imaš sugar daddy-je. Fak. Sem jih imela. No, si jih imela. Ja, bi bilo fajn, če bi ga zdaj tudi. Mislim. Prestara sem ba je, veš. Kaj je kakšen age limit za med sugar daddy-ja? Pa, jaz sem ga imela pri 18-ih in takrat je bilo največ ponud. Takoj, ko sem že imela dvojko, nema više ponudb. Oh, res, okay. To moraš kaj pokazati dokument. Kako zgledate ponudbe? Čaki, samo malo, ja. Kako zgledate ponudbe? Ma greš na te spletne strani, kaj je svem imenuje se en Seeking Arrangements, ki je ful pogost in imaš ful Slovenko gor in ful Slovencov, ki so sugar daddy. Ampak... Če je kaj za moške, tu je lahko kaj najdemo, ali... Ja, imaš sugar mamice tudi. Kaj res? Ja, ja, jaz sem bila sugar mami. What? Čon, to boš ti podala, da si mi to zapišemo, rabi kolega. Tako da ja, jaz sem bila sugar mami eni punci. Je full hot. Zato sem bila njena sugar mami. In je imela glih, nekaj se rašla s fantom, imela je neke finančne težave in v bistvu mi je začela malo jamrat. Nisi ona mislila, da bom jaz dansko pol začela nakazovati denar. Tako da jaz sem takrat imela fans, zdaj ga nimam več oziroma ga imam, ampak objavljam vloge. Only fans. Oh, only fans. Ja, ja. Bomo dali link v bio. Može. Tako da, ja, sem kar služila te pare z OnlyFansom in sem imela kar viška in sem se odločila, ajde, tam meni punci malo pomagam, sem bila 4 mesece kar. No, dobro, no, to je lepo. Ja, pač jaz se počutam good. No. Pač ne pogrešam tistega denarja. Kaj objavljaš vloge na fans? Čekaj, me to je bilo odvedno objavljaš vloge ali prej je bilo... Ne, ne, prej je bilo a lot of. Okay. Ja, ampak zdaj pa ni več. Ne. Samo so še vedno slike gor, ali ne? Ne, ne. Ne obstajajo več te slike. Ja. Mislim, jaz sem lastnica teh slik in jaz delam slikami, kar hočem. Ko? Torej, če jih bom kadarkoli želela, da jih bojo ljudje videli, jih bom lahko dala ven, če ne, pa ne. Za ta prave šolde? Pa ne vem. Sugar daddy? Ne gre mi tok slabo trenutno, da bi... Rabla še. Ha, to je plan CD. Še posebej stare fotke. Dobro, čeprav, ej, da bi prodala še enkrat stare fotke, ki sem jih že prej prodala, to je recikliranje stare. To je pač ono, it's good for the environment. Eko. Okay, to je v bistvu dejansko dobra podjetnica, mislim. Pač, no, stop govori o temu, kako ona to dela, pač. Fucking business woman. Kaj mi tle neki se trudimo, šte kaš ono neki selja, ki pizdarija. Pač vi, ja. Ono, kaj lahko ti prodaš? Ono, tvoje koščeno rit, ali kaj? Moja rit je majh nen cute, lepo, prosim, jure. Okay. Moja ima vsaj malo... Kon... Tvoja je lepa, moja majhne cute. Pa te je vid... ko švabski bunker. Čakaj, da si ga predstavljam. Torej, polna Nemcev? Fun fact, nikoli v življenju nisem seksala z Nemcev. Okay. Ja, Čakaj, joj, da bi, a veš, od zadnje bi mukala, pa bi začel šljahin čakadr. In ti bilo, laj, naj, naj. Čakaj, ma kaj to pomeni, ko švabski bunker, kaj pomeni to? Čvrsto? Dosti ljudi gre not. Ne. Pa tej. Je okrogla in je prostorna, veš, uno, gre. Jo je. Pač v... Ko se bo karkoli zgodilo, da ne bojo stvari več, kot bi morali biti, ne, torej vojna, recimo levo desno, se bunker uporabi kot zavetišče, ne, za pomoči potrebnim. Okay. Zelo prijazno, mislim, tako videovno. Ne. To je bilo namerno, za pomoč potrebnim. Ja. A to je bil pun intended, le? Ja. Ah, fuck, stari diski. God damn! Tebi je šel malo, pa sem ga mogel. To je gremivo, meni je gremilo. Čas sem srednjo. Moram biti tako slab, da res neštekam nič. Glede tega vam še kakšno vam počanjete za njo? Ja, ne, to, ne. Prej smo rekli, ki si imela fuck friende, sugar daddy-je, ne. Yeah. Si imela kde kakšno zvezo, kakšno tako malo bolj resno? Sam. No, in na to leti zdaj vprašanje, kdaj se spodobi v zvezi
prvič prdniti pred partnerjem? Jaz kot ženska, ki je imela triletno zvezo, skoraj niti enkrat nisem prdana. Boljše, dej nehaj, dej nehaj. Tihega, niti tihega. Ja, moli tihi najbolj boleči so, ker pač oni zapečejo in smrdijo. Jaz sem zelo videona, jaz rečem, jaz moram prdant. In grem preč in prdem v miru. Elegantno. Pač res, jaz sem tako pač elegantno, ni glih elegantno, da rečem, jaz bom prdant. Ano, jaz... Čeno Škod, ko raka štranu, no. Drugač pa bi rekla takoj, ko ti je udoben, da lulaš en pred drugim. Kaj pa kakaš? Joj, ne, prosim, ne kakate en pred drugim. That's so wrong. Ma tudi lulan, jaz ne moram lulat, če me kdo gleda. Ne. Pač ne, Dora, jaz lulan lahko komad. Jaz pač... lahko lulam pred drugim samo, ko sem mal pijana. Drugač pa ne. Ma meni osebno kot moški mi je pač ono, ja pač daš ven in pač polulaš, I guess, ono. Mislim, ni tako, veš, it's not that deep. Ja. Ja. Nema, kjer, da te nekdo gleda in ono, član moram lulat, pusti me lulat, mo, ne. Ja, ma lej, sej, ni take panike, ja. Ono. Ma, bolj, ta kaka te meni, to, jaz sem drugače 8 let že punca. Pošteno. To je tako pač ono, moja... In še kar ni poročeno. Je, lik si mu to reč, še ni dal, ne, še ni dal. Ne prstana, ne otroka, ne nič, stari. Jaz smo, a si pač... vsaj kakšno Gucci torbico kupo. Jure. Jure. Oh, ja. Član, peljel v pizzo 33 na večer. Ne, oh my god, oh no. V pizzo 33 nisem še peljal, realno. Moj gold digging heart is aching right now. Pač ona, ženska rabi malo inštrukcije. Zgledaš ona kava. Bože. Moj fant, jaz sem samo more za njegovo denarnico. That's a fact. Kaj, imel prvo petko, pol je došel na trojko. Veme, ja, toliko je mogo prišparat, pol, ali kaj? Toliko, ali kaj? Jure, danes tigre. Danes tigre. Toliko porabiš, ali kaj? Ja, ne vem, vse ne vem točno številko, ampak bi rekla, da je definitivno več kot 100 evrov. Na? Na teden. Ne, zdaj ne. Na dobra. Teden 100. Ma dobro, ne, je dosti. Je, je. Pač. Mislim... Ja, ne, čaki, zdaj, ko je trenutno med službama, ko bo dobil službo, se to ful dvigne, ne. Ja, ja, njemu plača. Kaj? In to je to, kar se dvigne, ko on čaki, dobi čaki, boljšo samo, službo. Veš kaj, lahko se mu tudi njemu dvigne zaradi nje večkrat pol, ko je več znarja. Ama to zdaj jaz to ne podpiram, ne, to je izkoriščanje zdaj, ne. Ni izkoriščanje to. Član, dej 5 euro in ti ga cuzne, ma zdaj. Ni to mišljeno. Član, če si v zvezi, to je pač pogodba, da to pride kadar... Pa dobro, ti imaš tvojo pogodbo neko. Dobro spogajeno. Vem, kakšno imaš ti pogodbo. Tvoja pogodba ni podobna vsem ostalim pogodbom. Tvoja... In kažna je, zani, ta pogodba, pogodba se me zanima. Njegova pogodba je zelo dobro pogodba. Sklenjena. Ta pogodba je ono... Povej na glas, kakšno pogodbo, kakšni so moje pogodbe. Dosti krat seksaš. Ja. Tipo tako, ono, ful, tipo vsak dan. Ako smo skupaj. No, veš, to je dosti. No, to je zelo dosti. To je dosti. Vsakič, to ni ponovadi. Kaj, da si vsakič, ko si skupaj, da seksaš, ni to ponovadi. Dobro, ti z njo živiš, jaz živim z njo. Dobro, ja pa če jaz govorim tako, ti, ono, vsakič, ko sem s tabo, ono, zamuješ, ker seksaš, pizda. Ma dobro, da je jure, njo, daj, ne, fuck, ne res, kej. Jo, zdaj, da zdrži dovolj dolgo, da zamuje, stari. Eni bi še prej prišli. Točno tako. You know. Jaz to sti 15 minut prej, ko imaš tvojo doma. Pizda, samo veš, da razmišljam, to bi bilo prav najsmeti eno svojo kmetijo. Kaj res bi imela? Za kol bi beef bi jaz imel? Moja sestra, ona je diplomiran kmet. Mislim pač, kaj je ona? Inženir, neki podeželja in urejanje kranje, whatever. Odvoj. V glavnem, ona je prav diplomiran kmet in ima konje. Tako da sem jaz, sem tudi jahačica, ona me je učila. To je Dora, amazing. Matej, stari, chill. Tako da, res nima filtra. Awesome. Jaz sem vedno rekla, jaz sem... Jahačica, jaz se derem na 600 kilne živali, tam jim grozim z vilami, bičam jih in pol mi pride en 70 kilni tip in mi neki bluzi, stari si mislim človek. What the fuck? What the fuck? Na. Čekaj, kaj ima tipo ranch ali ko? Ja, zdaj ona, zdaj jih je glih selila,
iz Prekmurja, zdaj okolica Ljubljane, ne vem, mislim, da jih ima v Zbiljah. In drugače ona dela na društvu za zaščito konj. In ima ta dva svoja, en je poni, en je pa mešan z islancom in paintom, ampak je ful poredan, tako res. He's a bad horse. He's such a bad horse, oh my god. Ava, jo, že kdaj hotel ubiti konj? Ne. Ja, o, jaz sem imel štorijo. Dajde. Okej, okay. Jaz sem enkrat otrok, dobro, to si vem. Samo on je bil enkrat otrok. Enkrat sem bil otrok, nisem odvedno odrasel. In gremo enkrat v Lipico in... Jaz, veš, ko si odrok, ne štekaš, oni konji tako gor, ne? In jaz hodim tako in oni konj mi naredi tako... Jure! Mi naredi tako in jaz sem se začel jokat. Jaz sem zbežal ven iz unega hleva, stari, veš, kako mi je bilo strah. Pač, jaz se doni, takrat spomnim, meni so pač ono... Jaz sem se tako ustrašil, dvakrat sem mi padel slušalke, da veš, da je bilo traumatično. Pač, ono, bala, stari, jaz sem se tako ustrašil, veš, kot ti za rezgeta. Ja, tako ono, veš, nad glavo, ko si otrok. Ja. Jaz ono, pa, in še me je malo ruknil z glavo, se mi zdi, to jaz sem jaz tako spomenil. Ful sem se ustrašil, res pač. Me ni bilo cute. Me so tako cute, ko rezgetajo. Ja, ma ko si otrok, zdaj bi mi bilo okej. Okay. Ja. Ampak ne pa recimo ono, ko sem otrok, štekaš. To je strašo, ja. Ja, zdaj pač pa. Zdaj za razgetaj. Pa fuck, nema, ko bi to naredil, zdaj spravo. Vi. A to je, a fuck, ja, tako je. Ja. Kaj oni... Ja, to naredi, ko si... Ka, ja, to, to, to je tudi to razgetanje. Ni to razgetanje. To je naredi to... Pač, v bistvu, kon ima body language. Sam, fuck, ko sem jo zdaj napačno sebe, da vam to razlagam. To bi mogla mojo sestro klicati. Ja, vse pomeni, kako ima pozicijo v šes, repa, če mu noga počiva, vse, Fak. Pač pri konju imaš en kup nekih znakov. Mislim, ko vse živali, ja? Ja. Sam pri njemu res moraš biti pozoren, ker te lahko brzlo, vseka, ne? Ugrizi, ja, ja. Lahko te jako. Vrže dol iz hrbta, če greš na njega. Tako. Pa, kaj ni smešno, da konji pač hodijo po prstih, šta kaš, ne? Pač... Ono je prst, ne kažeš, ono hodi po prstih, ono, tip, kao, veš, ono, tik, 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 tik. Pač ja, konji imajo kupito, ko je ful težko, mislim, meni je to vedno bilo tako disgusting, nega kupita. Kon hod po vsemu, po gnoju, po ja. Preku, to so kamni levo, desno in ti moraš kupita obrezovati, to je ko noh. Ja, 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 ja. In, ful creepy izgleda, zgleda tako, da ga ful... Drsajo, ja, neki... Ja, zgleda tako, da ga ful boli in tipi, ko ga potkuješ, da je žebljeno, ni da ni... Ampak kon ne čuti tega, ker to je ja, noht, tako da bi meni zel noht nekdo prepičil, pač boli me kurat za to. Na TikToku follow enega tipa, ki te konje rihta, ja. Pač ima servis, šuno in menjava gume, in veš ono, ko se zagnoji in to, veš, kako ono vse neki zdravi in to, pač ono, meni je to ful, meni te škif, veš, tudi ono, ko da nekdo stiska mozolje, to ono, veš, ki te ful dobro gledat, veš ono, ampak gledaš, ono, veš, tako, še ej, jaz imam eno vprašanje za vaju, kaj pokata mozolje svojima partnerjama, pač drugi osebi, kaj vama je to gnjusno, ali... Pač na meni je gnjusno, punca hoče meni, non stop, napoljena na ful. Ja? Meni je to, da jaz ne, ne tvoj mozoli, uredi se. Pač ono, je, če me je poprosim, ampak... Ne, meni je pač to mučenje, dejansko. Ja, pač meni, če da rabi ona... kje, ne, če sorry, rabi sorry. Kje, ja, ajde. Ko meni ona stisne mozol, ono, obo, kaj se tam zvijaš, stari, ono, štekaš, ono, jaz ono mislim da bom umrl. Da me škrtu pač mozol, raz... ono, in ona, ja, da pride do krvi, kao, veš, ono, jaz, no, fuck off. To mozol ga rečiš tako, pk in konec. Ne, ono, ono, vi ženske, vsi... Začne ste išle v hrbet, tako pride ste na mozol, stari. Meni stisne dušo ven, Mona, ko mi stisne. Oh, pač, In pa, zadnjic, jaz sem ga stisne, bilo ono, a ma zdaj štekam, ko te boli, kao, jaz ono, ne, jok, pizda, ono. Dejansko folk ne ve moje starosti. Šla so se googlat par dni nazaj in če napišeš moje ime, tako je zran starost, veš, ti vam fukne, ker folk nikjer ni vam napisano, koliko sem stara. Mm. In ja, rojena sem 31.12.97. Oh. Se stara 23. Tako. Torej, ponavadi žurka za novo leto in zate ma na isto. Ma dej se jokam vsako leto za rojstni dan, ker neki kliče folk na parti. Ma ne, jaz sem v Ljubljani, jaz sem v Beogradu, jaz sem v Pragi, jaz sem v Budimpešti, jaz sem pa doma in se jokam. Hvala vam. Ful ste dobri, prijatelji. Ta bila zdaj depresivno, stari. Ana, ampak, veš kaj, najbolj me moti to, da imam decembra rojstni dan. To, da v otroštvu so mi dajali darilo skupaj. O, oh, kje šupki, kje ja, ja, fucking ja, ja, šupki, okej. Okay, jaz bi isto naredil. That's bad, that's not good. To je
Ne. Kaj mogoče je to zdaj razlog, da imaš le neke interne traume, razloge, da rabiš sugar daddy, da dobiš darila. Ah! Oh fuck, oh fuck. Okay. Matej, reverse engineering, ono, šta kaš? Torej, ok, zelo zanimivo vprašanje. Ja, definitivno, da ja, se strenjam s tem. Torej, so vsi drugi krivi, da jaz rabim sugar daddy-a, odlično. Čaki, mene, jaz smo eno vprašanje, mislim, za sugar daddy-a, ne? Mislim, jaz vem, da sugar daddy, pač oni realno ne pričakujejo vedno nekih uslug, jer pač ne, oni ne. To delajo ti samo zato, ker pač ja. Rabijo nekoga, ki bi radi neki dali. Pač ja, to so, mislim, zdaj kakršnega dobiš. Jaz poznam zgodbe, ko so punce imele sugar daddy-a, so bile v zvezi z njimi. Poznam tudi, recimo, zgodbe, ko so sugar daddy probali zlorabiti punce. Jaz nimam ene slabe izkušnje. In niti enkrat nisem sugar daddy-om, pač ponad se nismo niti videli v živo. Oh, fuck. Ja. Jaz sem ful dobro, pač, jaz sem malo manipulativna. Catfish v glavnem. To je nek tak Bluetooth daddy. Bluetooth daddy! A lahko prosim uvedemo Bluetooth daddy-je? Prosim. Torej, to so daddy nadaljavo, ki ti nakazuje denar, ker si lepa, všečna, prijazna punca in si ti srečna pol. Čaki, ampak, o, veš kaj še meni je na ful skozi? Sponzori. Zanimivo, investitori, ali... Spravo nič ne pričakujem nazaj. Ne, ampak OnlyFans. Vemo na OnlyFans. Ne več lahko rečemo, no. Ne, veš kaj pri OnlyFansu mene zanima? Uno, zakaj plačaš, da gledaš neko žensko? XY, ja. Recimo neko XY, recimo da je ne vidiš na nekem show ali nekje, da ono pač res hoče pizda, me zanima, ko vidi to, plača to 20 euro, fuck off, uno, ne. Yeah. Ampak ono, da greš na neko XY, ne, in... Ali pa te, ki so neke gamer girls, veš te fore. Uh-huh. Kaj, zakaj ono plačajo? Stari, kaj ni milijon, milijard, ne, milijone slik? Ne, to si rekel različno, to si rekel ti različno. Ja, ma govorim... Eno je, da ti po konju da jo vidiš. Ja, ti slišiš, ko sem rekel... Ti si rekel, slišiš, ko sem rekel... Mona. Ti si rekel eno, drugo, tretje in nazaj na prvo, Mona. Ti ste prefukan zdaj, tjela, na kameri. Stari, ko čvrke, Mona. Čvrke. Član. Zdaj bo spet urit. Tiho, rožica, povej. Uglavnem, čaki da povem. Uglavnem, hočem reči, če hočeš ti vidjeti neko osebo, ker je nekje vidiš in je famous. Ja. Recimo primjer ona, ne, ker pače je na ljubezno domače in ono je pizda, ki jo vidiš, ono in ono, jo, te fak hočem vidjeti, ko to zgleda, ne. Ampak da pa gledaš pa neki, ki je kar ena, ki je ne vidiš ja, nikjer, ja. Zakaj bi ji plačal onih 30 evrov? Jaz imam odgovor na to vprašanje. Ok, meni ful zanima. Okay. V bistvu se gre tukaj za exclusive amateur porn. Ja? In ogromna večina slovenskih OnlyFans oziroma na splošno OnlyFans punc ponuja tudi usluge, tako pač, da ti naredi porno movie po tvojih željah. Okay. In tukaj je ta razlika, ti imaš kontakt z njo. Ti njej lahko napišeš sporočilo, čau mačka, kaj delaš in ona bo te odgovorila. Živjo, evo, nač, klesam, bla, bla, bla. Lahko je tudi rečeš, če ti pošle fotko, kaj ima gor, če si ekstremen pervert, a dobiš pol še te exclusive rights da, do njenega telesa. Čekaj, ima ki si rekla, dejansko na Sloveniji je scena za to? Je full scena za to. Pa poglej kraljico. Do? Do, pizda. Ma ja, ne Denis Demius, jo nimam za reči od Slovenko. Ni Denis. Denis. Denis Dame. Ko je? Denis. Oh, da, dobro, no, ajde. Denis je za me. Ok, Denis Dame. My goddess, ona je razlog, da sem jaz in the first place naložila Sikane Arrangements. Ona, jaz sem njo spremljala, ko je ona bila v Ljubljani, blondinka in bila je Denise Ferk. In noben ni vedel, kdo je ona. Ona je bila meni toliko lepa, da sem bila tako, oh my god, I love you, prosim uspi, pač jaz te hočem gledati še naprej. In dobro se je znajdla. Svakaj čast, ja. Tem od show business queen. Ne, res. Pač smo se večkrat menili marketinški geni. Marketinški geni. Tako je. Slanka zna prodat. Veš, kako folk neki, pač folk hejta neki, kar neki, razumeš? Ampak ko čem reči, veš, da je meni tuj kralj, bog, Damjan Murko, stari. Res je. Ja. O, on je tašen kralj. Ono, on se tako, sej, ono, folk se toliko ukvarja z njim, ma njega toliko boli kurat, stari. On ja. Dela, on živi svoj life, služi pare in ono se smeje folku, ki mu govori, da je glup, a on štekaš, štekaš kot bolj pameten od folka, je, razumeš? Dobi
ful znari od tega, da prodajo svoj koledar tip v gatah. Pač, da dobi od tega ful znari, pač moraš se klanjati, rečeš kaj pod ali kralj. Ja, sem ga poslušal kralj, enkrat, ko je govoril, tako pač, uno, on ve, da to ni... Ja, pač, ja, ja. On ve, valga, on ve kaj delaš, ja. Tekaš, to je fora. Ti prodaje parfum, ono, svoj. Pošpricaj me. Ja, ono, kaj že, lamurko ali neki takega, lamurko mislim, da je. Ma kralj je, bok je, stari, raz. Jaz on... nikoli ne bi kupila koledarjo. Tako razen letos ga verjetno bom od naše take blavsanske moške Ana Pusovnik. She is so fucking hot. Oh my so, fucking god. Bo imela njut kolendar ali? Moja da ja. Mislim pač, zihar bojo neke seksi fotke, ker ona je seksi ženska. Ma ona je tam OnlyFans ali ne? Ona? Ja, tudi ja. Ma ne? Ja, ja, ja. Ma tudi nud ali? Ne vem, nisem subscribena na njeno OnlyFans, sem po moja da je bolan. Pač ona je res huda beba. Pol dejansko ful žensk, le v Sloveniji. Bom plačal, da vidim eno curo nagoma v lajfu, stari. Ma čeprav plačuješ, to plačuješ non-stop, fizič, če pogledaš tako. Pa ja, se. Ma, kaj škaj hočem reči, ono, pač. Stari, ne, ma uno, okej, okay, ampak okej, okay, da vidiš na sliki, hočem reči, ma uživo, ajde, plačaš za uživo, videti, ne? Ja. Ma ne, uno, na sliki in kaj pol, ono. Še čekaj, veš kaj ne štekam? Fak, stari. Štekam slike. Ja. Da bi bil video, to štekam, ja. Samo striktno video. OnlyFans da tudi video. Vem, ma, da bi bil video, ma za sliko plačati, fuck ne. To ja, mi res... pač, jaz vedno pravim, hvala Bogu, da obstaja folk, ki plačuje za neumne stvari, zato da potem ljudje lahko to pametno izkoristijo. Strenjam. Pač ful dobra podjetnica si drugače tako pogledaš. Ne? Hvala, pač ono skrbiš, da ono, za cash flow, ne, da jim reč. Ne? Ja, da I'm a hustler, I'm a natural hustler. Ampak še vedno se ne prodaš. Ne. Maš... Imaš svoj uni edge. Ja, in tak, je, piš da najs. Čast. Pa ja, zakaj bi se, pač komu se bom prodala? Jaz bom zgradila vse, kar sem in kaj, kaj da se prodajamo komu? Si tak strong independent woman, bi jaz tako rekel, tako, ko te vidim. Imaš uno, imaš uno, veš, uno. Strong uno. Independent woman, to je tako 2021, the compliment. Počasi okay. Si bo razmažala maskaro, počasi jo s takimi. Ne, ja. V glavnem, ne. OnlyFans, Matej, kdaj ga boš naredil? Nikdo je rekel, da ni že narejen. In ta podcast je zdelan tako v prostem času, ker narje imam preveč. Jure. Lahko delaš ASMR OnlyFans. Kaj to delaš? A se da stiče dela tako? Ja, pljosk, pljosk. Pljosk, lih smo na tej temi, se bo narobe slišal, ampak sem razmišljal tako, folk, ki se sprede na TikToku, prodaja kao slike stopal. Pač član. To ful folka kupuje, legit. Ja. Mm-hmm. Član, ti slika moja nogo, mi daš, ne vem, 10 evrov. Čeprav samo noga, šekaš, ampak mora biti kombinacija, za čim se meni zdi, da imamo biti realni, ne? Dobro, vrži eno rožico mes, nekaj. A ne mislim rožico, mislim... Ne, rožico. Ne, folk je napaljena, samo nogo. Ljudje imajo fetiš na vse. Na ta trakec obstaja ena oseba, ki bi se vzburila na ta trakec. Pač vse. Ne dejansko, imate kakšne fetiše? Ja. Če ste comfortable govoriti o tem. Mamo, ampak nismo comfortable govoriti. Jaz imam financial fetish. Ne, res, to je brez zajbanci, je mene full turn on, von in šušljanje bankovcov. Lahko je tudi 5 evrov. Ampak ja. Tako, da imam recimo zavezane oči in da imam tako lek nek bankovec, pač je ko neka afrodizija. Maja, čakaj, ima... Kaj pa, če ti prijed tako skovanci v roki? Ne, kaj slišiš razliko železo. Med 5 evrov in 100? Ja, pač, ne vem. Slišiš razliko, ali ne? Ja, mislim, odvisno, slišiš razliko med to starimi bankovci pa med telimi to novimi. Legit. Teli to novi so bolj neki plastični. So. Ja, kovni angliški, veš, angliški so res legit, mislim, funti. Ja. So prav plastični. Angliškega še nisem držal v roki. Dobro, kaj boš mogoče kdaj držav, ko boš šel v filmsko produkcijo v Angliji. Isto so romunski, tisti so tudi čist plastični, tisti ja, so prav ja. Neuničljivi, mi smo bili v Romuniji, smo ga hoteli uničati. Ne moreš, ne? Ne moreš ga strgati, mislim, če se potrudiš res ga, verjetno, ne? Ja, moreš ga škarjami pa gre. Ja, pač ležit. Veš, da drugače, če strgaš bankovec, ne, ali pa ga prerežeš na pol in ga neseš na banko, ti bodo dali novega. No? Ja. To je zelo pomemben podatek, ker ja. Jaz ga nisem vedela, ne. Jaz sem vedno bila najbolj, me je bilo strah, da bi strgala bankovec, pa bi ne. Bil pol neuporabil. Ti dajo novega. Mene je hoče kot trgovini, mi vrnejo nazaj tako strgan, pač drži si ga mo, ne. Dara, sej pač, sej to je še vedno bankovec, ne. Ti a ste že kdaj z lepilnim trakom zalepili ja. Bankovec? In pol ga zvil in tako s palcem dal prodajalki, da slučajno ne bi videla. Jaz
Pa to ni nič narobe, če strgam manjko, zelo pa če povedam. Zdaj bomo prav zelo prese narobe, če prav ni narobe, se ti zdi ful tako ilegalno, prav ja. Kot da je fake money or some shit. Prav kot daš nar se potišni si. Ampak realno, imaš takje bankovce v denarnici? Jaz pak nijem nikoli bankovcev. Kartice večin. Jaz ta kartice drsam non stop. Swipe, swipe. Ja, pač ne vem, je ful bolj praktično. Se je. Veš kaj, za parking imam jaz. Ma dej ta parking, stari, ostih, daj parkirali vi auto v Trstu. Kot se kupite na Superge, on nimaš kaj kupiti, kaj. Ono, 46 ni nobene številke, da to nima veze. Veš, zakaj ima Trst slabe parkomate. A veš, zdaj je povedal, da ima velike številko noge, ne da pač si da se vidi, da svoje, veste, da imamo, da ima tudi velik nos, ja. To ja. To. Ne, kaj Trst? Ja, pardon. Ja, Trst ima slabe parkomate, ker ni več naš. Amen. Kaj bi rekli ene, dve, v kaj si našemljena? A ja, jaz. Ja, ti, ja. Jaz sem Nami iz One Piece-a. Ti si full fan tega One Piece-a, ne? Pač One Piece je najboljši fucking anime na sceni, lepo, prosim. Okej, okay, ni boljšega član. To ni iz vidika, pač najboljši anime. To je tako dobro storytelling, tako dobri karakteri so to, član. Pač ti ne veš, kaj zamujaš. Folki ne to ne gleda, ne veste, kaj fucking zamuja ste, člani. Jaz ne gledam tega. Oh, ta serija traja že 20 let. Član, v life-u nisem gledal boljše serije. Kaj že 20 let jo gledaš, ali? Jo ne gledam 20 let, ki jaz pa mene 20 let, tako da. Je pa ta izbira kostuma, nisem jaz za inglih neki ekstra ekstremon fan, One Piece je pa moj tip in je tudi mal iz fetiš razlogov. V glavnem zavidam tvojemu tipu, ne? Ja, res je srečneš. Sem rekel, moram mojo pupo pokonektati z njo, da malo da kakšno idejo, kakšen predlog. Kaj bi rad me naj pride ona k meni, pa ko bo prišla nazaj k tebi, bo hotla med torbico. Ne bom vas predstavil. Manifestacija, ali kot i ti rečeš... Manjafestacija! Ajde, yes. Reči ene, dve. Ok, jaz manifestiram ful. Jaz vse, kar sem zmanifestirala, and that's a fact. Pač, men folk govori, da ne verjame v manifestacije, jaz sem tako, jaz sem bila brezdoman otrok. Haha, look at me now. Tako da se, like, manifestacije delujejo. In kako delujejo manifestacije, imaš različne načine manifestiranja. Men v glavi od otroštva je že manifestacija za lovorjevimi listi. Torej, vzameš lovorjev list, kaj jih je miljavžant na okolno obali, vzameš ga in pač lahko je pač posušen lovorjev list in napišeš gor, kaj si želiš. In potem ta lovorjev list z namenom tudi zakuriš. Ne? Zdaj, različne so te tehnike manifestacije. Eni pišejo v zvezek, eni delajo s svečami, eni, ne vem, ob določenih lunah manifestirajo, kako so planeti postavljeni. Jaz manifestiram takrat, ko se meni zdi pomembno, da rabim nekaj nujno v življenju in vedno se zavedam, da vse, kar bom manifestirala, ne smem potem zavreči. Torej, jaz trenutno manifestiram izpit za avto. In je tako pač zanimivo, ker jaz sem oseba, ki je professional procrastinator. Jaz nisem končala niti faksa, kjer ga sem se 2 leta trudila, da sem bila sprejeta. Kaj si študirala? Wellness. Ok. Kje je to? V Mariboru. Ok. Ja, in je bil ful kaj je to na hitro? Pač wellness. Wellness. Wellness je to, jo, način življenja, ki je tak holističen. V bistvu je tako... Ha, no, to je prav faks? Ja. Ah, ok, nisem. Svečiš tudi masažice, levo, desno, saune. Kaj? Znaš s tem? Znam. Lepo vnemo, ki te bo dobro, ne? Ja, sam je bo dobo, ker sem jaz hotla. Oziroma, ker sem jaz njega hotla. Si njega manifestirala. Čaki, lako se vna vprašanje. V glavnem ja. Čaki, alo, ti v glavnem ja. Čaki, ti v glavnem tebe, ja. Tebe to ful zanimalo, ne? Veš, kaj mene zanimalo? Samo, če to je povezano tudi kaj s kristali. Jaz sem kot otrok bila obsedena s kamnino splošno. Ful sem imela rada geologijo in sem že kot mejhom pokovec brala knjige o geologiji. In okay. Največji point je, da I don't remember shit. I'm dumb. At this moment, jaz po mojem imam IQ ful nižji, kot sem ga imela, ko sem bila stara 7 let. Ful žalostan drugače, ampak ja. Jaz zadnje 2 leti se ne izobražujem in se mi ful pozna na mentaliteti, kar je žalostan in ful silam zajel nazaj v neko šolo.
Siliš nazaj v šolo? Prosilam nazaj v šolo. Zdaj sem že tako, da bom šla kar v neke online šole, samo zato, da imam neki smisel, da se neki, da malo vježbam mozak. Samo veš pač, se meni se di, da ti imaš to ful to podjetniško želico in mislim, da šola kot taka, pač jaz sem končal faks in vse, in pač šola ti da mogoče poznanstva in to, ki jih mogoče rabiš, ampak jaz na faksu sem se naučil stvari, ampak hočem reči, ni to point do tega, da boš ti bil uspešen v temu, kar hočeš biti. Pač, ker recimo, kot pogledaš ta biznis, recimo, ne vem, te spletne trgovine, ki delamo, jaz in Matej in Ana, ki je z nami, pač, to se učimo. Mi smo se, ful je zabavno, ki recimo Matej gre na kakšne dogodke in vidi, kako dejansko nekateri ljudje res ne znajo, čeprav se to neki trudijo, nimajo teh znanj, ki jih osvojiš, ko greš. V bistvu, ko delaš te stvari sami in mi pač, okej, beremo neke določene knjige. Zareč, smo se učili iz nič sami, še vedno lahko rečemo, ne znamo nič, ampak tako, ko govoriš z nekom, fuck stari, znam tako 5 let več kot ti znanja. Imamo ful pa veš kaj se naučiš iz prakse. Ker ja, mi, in je ful, wow. In, ko će reči, da faks, te bo naučil neke splošne, ko bi rekel, neke stvari, ima, da bi jaz rekel, da od faksa odnešaš, da boš ti postal uspešen podjetnik iz... Ne boš. Mislim, nasploh, jaz študiram film, jaz sem šel na to samo zaradi profesorja, očekaš še nejak, da ga spoznam in šolcem, da pač connections in to. Sem vedel, da iz tega faksa ne bom dobil nič in res nisem dobil nič. Ampak zaradi connectionov, izkušen, priložnosti, sem rekel, ajde grem. Tako da, kar narediš, ne? Pač te ne odvračam od faksa, ampak... Ja, ne, valjda. Jaz nisem rekla, da hočem iti na faks. Jaz v življenju ne bom šla nikamor, kjer bom dobila diplomo, bom pa šla verjetno nekam, kjer bom dobila certifikate. Ki mi bo pomagal kot reference. Matej, ti mislim, da ne rabiš mojega certifikata, ti lahko pač ono, ma ne mislim to tako, ampak ono, legit imaš to podjetniško žilce v sebi, se mi zdi. Jaz sem recimo 2019 smo šli na scena, kakor je Erasmus, ampak mi nismo bili študenti, smo bili različni mladinci in smo šli v Romunijo za 14 dni in smo tam imeli TED Talks, učili smo se o podjetništvu na tistem področju, pokrivali smo turizem levo desno, tam sem se ful naučila, pa sem dobila pač tudi youth pass za ta business school. In to je to, kar bi po moje še enkrat šla. Na neke te live delavance, greš na 14 dnevno, dobiš certifikat, ful se naučiš, ful izčrpno znanje, pa še v drugi državi volano. Za CV, kot si rekla, to ful štejeno, reči, greš na take. Ma ne, ma hodim, fore v temu, da ti baš lahko na certifikat, me lahko si še vedno mona. Seveda, veš kaj mislim, logično. Ampak hočem ti reči, lažje je, če ti rečeš, ne vem, jaz hočem recimo, kot si, ne vem, furala OnlyFans, ne vem, recimo, to spet moraš tekat, kaj moraš delati, ker OnlyFans, ono lahko misliš, da on samo nekaj sliko in bo folk prišel, ne, vse prej, razumeš. Hočem reči, raje narediš, recimo, ti imaš neko idejo, kaj bi rada počela, recimo, ne vem, bi prodajala neki, lahko imaš nek svoj merch, recimo, ti eventualno, ne. In pač iz tistega se pol vse naučiš, kar je potrebno, ampak najlažje se boš učila tako, da veš, kaj hočeš vedeti in se to naučiš preko YouTube-a, preko neke knjige. Ful ti priporočam, začni brati knjig. Bilo kaj hočeš, začni brati knjige. Prave knjige. Ne res, na bilo kakšno temo, bilo kaj najdeš, preberi. Tu je, če ni prav, preberi. Res, začni brati ful knjig. Jaz ful uživam biti odrasla. Ful je jako. Živiš sam. Jaz imam vse vrste, sem imela enkrat teh nesel, cornflakesov, pač različnih. Dovajte ni rekel, ne boče. Imela sem vse vrste. Sem mislila, jaz kot otrok, moj fotor bi mi rekel, ono, to je preveč sladkorje, tega ne smeš. Jaz zdaj imam vse sladkarije, vse vrste doma, all the time. Pa nič ne jem. Realno ti ne paše toliko sladko, ko lahko ješ. To je fakt. V glavnem, jaz moram zaključiti z eno mojo klasično, praviš, da si vegetarijanka, ampak še vedno imaš rada v ustih njegovo meso. Je tako? Tako je. No, to je moj edini vir beljakovin. Tako da s tem se od danes z vami poslavljamo. Ena in edina, še enkrat prosim. Manja Šernek. Povej, kje te lahko spremljajo video. TikTok, Budalije, Instagram. Kje lahko plačajo za te, je kje. Sugar daddy. Lahko PayPal mi.
Bomo dali link? Če damo link 10%. 10%. Imam vlogging, OnlyFans. Kaj to pomeni vlogging, OnlyFans? Čakaj. Na mojem OnlyFansom, pač point je, nobeden ne sme šerati nič, kar jaz objavljam na OnlyFans. OnlyFans je moje zavetje, zaradi tega, ker je copyrightano. Ti ne smeš screenshota narediti, ne smeš nikomur povedati, kaj piše gor. In tam je vse o meni. Vas zanima, kdo je moj fant? Vas zanima karkol? Go to my OnlyFans, you're gonna see. Oh, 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 oh. Vse. Člani, peti ček, ne ti ureš, škez konec. Vsi živčni zlomi, vse gor. Hvala ti za vse. Hvala ti za vse, kar si danes povedala in mislim, da je bil to eden izmed najboljših podcastov, ki smo ga imeli do zdaj. Pač. Nič, hvala še enkrat, da si bila z nami, da si vletela. Ni za kaj, ni za kaj, hvala, da ste me imeli. Res, full fine. Jej. Jurček, še kaj? Zakaj se tako lepo svetimo? Shoutout, luerbeauty.com, najdete najboljše, like, comment, share, subscribe, se vidimo!